Čakanja je konec. Tokio se v petek z otvoritveno slovesnostjo uradno začnejo poletne olimpijske igre, na katerih bomo lahko spremljali tudi 7 slovenskih atletov, ki so danes zjutraj že odpotovali na Japonsko. Ima nekdo kar poln, potem še zadnje treninge sveja doma in potem sveja tudi na konci do zapakiranja. Tako samo 2 ure spal, sem prišel, zdaj letim že. Sem že kar vznemirjena, se veselim, da grem na olimpijske igre, da vidim vse, kako bo to potekel. Sicer je tako malo, vem, da bo zelo dolga pot, pa veliko komplikacij zaradi COVID-a in vsega tega, ampak poskušam biti čim bolj umirjena in se veseliti olimpijskih iger. Zdaj sem prišla glih na letališče, tako da zaenkrat vse je v redu. Veselim se prihoda v Tokio, res komi čakam, da vidim, kako to vse skupaj izgleda in da sem del tega, tako da res se zelo veselim. Ja, moram reči, da ja, občutki so neverjetni. Jaz sem izjemno presrečna, da sem dobila tako veliko priložnost nastopati pač na največjem tekmovanju kariere, tako da ja, res se že izjemno veselim. Ja, zelo težko pričakovan dan. Res mislim, zadnje 2 leti sploh se mi zdi, da smo komaj čakali, da pač se zgodijo te olimpijske igre in da gremo. Jaz grem v bistvu z dobrimi občutki v Tokiju. Zadnji treningi so bili v bistvu dobri. Definitivno mislim, da sem v najboljši formi letos in to je v bistvu bil tudi v končni fazi cilj. Ja, vesel sem, da potujem na olimpijske igre. To je tekma, ki se vsak športnik želi doživeti, tako da komaj čakam, da pot mine in da pridem v Tokio. Tina Šutej, Maja Mihalinec-Zidar, Maruša Mišmaz Rimšek, Anita Horvat, Klara Lukan, Kristjan Čeh in Luka Janežič so atleti, ki bodo zastopali slovenske barve v Tokiju. Z njimi pa na Japonsko odhaja tudi dobra trenerska ekipa. Ponovadi je cela sezona žrtvovana za to, da človek pripravi športnike, oziroma se športniki čim bolj pripravljeni. Tako da ni nobene izjeme, tako kot smo nekako vajeni za trenerske tekme. Ne, sam uživajo. Zato, ker v bistvu jim dajo maksimalno, kar lahko od sebe. Ampak mislim, da smo imeli kar fajn. Najprej potujemo v bazni kamp, kjer se bomo prilagodili na pogoje, ki nas čakajo. Tam smo en teden, ki je ravno prav dosti, da se ta časovna razlika in vse izniči. Hkrati pa tudi za Japonci obljubljajo, da bomo lahko videli tudi malo Japonsko, ne, v spremstvih, kar bo pa sploh še en bonus. Ne. Atletski obračuni se začnejo 30. julija. Vsem športnikom na olimpijskih igrah pa želimo veliko sreče in uspehov.